predavalnici Srednje šole Kočevje je potekala prva javna predstavitev osnutka načrtovane prometne ureditve mestnega jedra. Predstavniki občine Kočevje in projekta Vsi v mesto so udeležencem predstavili, kako bo vzpostavljeno novo območje za pešce. Podrobneje pa v prispevku. V sredini meseca septembra je vzpostavljen nov prometni režim za stari vkljub mestnega jedra. Dostop bo možen z dveh strani, se pravi za strani Ljubljanske ceste ob Hostlu in pa z strani semaforiziranega križišča centru mesta, kjer bomo zdvignili stebričke. Dostop pa bo možen na način, da bo stanovalec, ki bil vnesen v ta sistem, zaznan in se mu bo stebriček spustil. Se pravi, vsi stanovalci znotraj starega mestnega jedra bojo vnošeni v sistem, ki jim bo omogočil dostop 24 ur 7 dni v tednu. Dostava za dostavno vozila bo možna med 6 in 10 uro. Možen bo pa tudi izredni dostopi za vse službe, ki niso, recimo sedež, ki nima sedež znotraj tega območja, jih bo mogoče vnesti in pa tudi vsa vozila, intervencijska policija, gasilci in pa reševalci. Ne? Upravičenci bojo lahko izpolnjene vloge oddali od sredine meseca avgusta naprej na občinsko vložišče. Izdali jim bomo dve vrste dovolilnic. Dovolilnice za dostope in pa dovolilnice za parkiranje. Dovolilnice za parkiranje bomo izdajali nekaj mesecev kasneje, ko bomo dodatno zgradili nova parkirna mesta v tem območju. Medtem ko dovolilnice za dostop bojo pa evidentirane v sistem, ki bo povezan s stebrički, namreč dostop bojo stebrički prepoznali preko registrskih tablic vozil.